V članku smo preučevali trajnostni razvoj, in sicer kako lahko trajnostni razvoj univerza, kot je Univerza v Mariboru, vpelje v svoje razvojne opredelitve, v svoje poslovanje. Začetki segajo v skupno delovanje med menoj in našo študentko Nomi Hrast, ki je soavtorica, druga avtorica tega članka. In sicer sva skupaj pripravili študijski seminar za bruce. Tam sva pa govorili o tem, da morajo mladi še posebej kritično razmišljati, zato ker oni so tisti, ki bodo v prihodnosti oblikovali naš svet in našo civilizacijo. Govorili sva tudi o trajnostnem razvoju, o Univerzi v Mariboru, in takrat sva dorekli, po tem seminarju sva dorekli, da bi pa morda ona lahko na to temo pisala tudi diplomo, in kasneje potem ko je bila vključena v program nadarjenih študentov, sva na ta način pisali tudi prispevke na konferenci. Na 2 konferencah. Na eni izmed konferenc je bila prisotna tudi moja, zdaj že lahko rečem, prijateljica Petja Dankova. Ona prihaja iz Univerze v Varni, iz fakultete za poslovne vede v Varni, ekonomske fakultete v Varni. Poznam jo od leta 2011, že od takrat se je ukvarjala z trajnostjo, družbeno odgovornostjo, z etičnostjo. In ko je slišala najin prispevek na konferenci, smo se dogovorile, da bi pa zdaj mi lahko to skupaj napisali en članek. Raziskovalno vprašanje, ki smo si ga zastavili, izhaja iz upravljanja in vodenja podjetja, in sicer ali je nepogrešljivo, da pravzaprav lastniki, upravljalci podjetja, pa glavni direktorji podjetja vpeljejo trajnost v razvojne opredelitve in opredelitve poslovanja podjetja. Ugotavljali smo, kako se posamezni nivoji odgovornosti vključujejo zdaj v neko trajnostno strateško usmeritev univerze. Smo dokazovali, da pravzaprav univerze so ključni motivator nekih sprememb. Predlagali smo, da se družbena odgovornost, trajnostni razvoj vključita tako v vizijo, kot recimo v poslanstvo, kot del politike podjetja, kot v vse strategije. Temeljno, kot je razvoj podjetja, se naj usmerja v trajnost, družbeno odgovornost. Zdaj, kako operacionalizirati, zato smo pa razvili model. Model, kjer pravzaprav mi po korakih lahko sledimo in potem trajnostno in odgovorno razvijamo organizacijo, kjer pač želimo to vpeljati. Mi smo to aplicirali na primeru univerz, izhajali smo iz naše univerze, Univerze v Mariboru, medtem ko druga univerza, ki smo jo raziskovali, je bila Ekonomska univerza v Varni iz Bolgarije, od koder je Petja Dankova, naša tretja soavtorica. Tam pa pravzaprav smo ugotavljali, česa vse še nimajo, ker pravzaprav so še pred tistimi našimi prvotnimi zametki. In ta združitev in sinergijska nadgradnja naših spoznanj je potem prinesla to prebojno raziskovalno odkritje, torej razvitje tega kibernetskega modela, kako naj pa pravzaprav organizacije to počno v svojem razvoju, v svojem poslovanju. Raziskava koristi vsakemu posamezniku, koristi vsaki organizaciji, profitni, neprofitni, privatni, javni, družinski, nedružinski, čisto vseeno, kakšno obliko gremo, koristi neposredno našemu gospodarstvu, Evropski uniji kot takšni in celotnemu svetu. Ker tako da vse organizacije, spet pravim, ne glede na obliko organizacije, lahko uporabljajo ta model, ki je dovolj splošen, seveda ga je možno tudi prilagoditi. Spodbujamo kritično razmišljanje, spodbujamo odgovorno ravnanje. Jaz to temo 20+ let raziskujem, tako da tako ostajam v tem. Tudi imamo na Ekonomsko-poslovni fakulteti od leta 2012 na mojo pobudo projekt
EPF in družbena odgovornost, kjer pravzaprav opozarjamo na potrebo po teh vsebinah. Zdaj, naslednja ideja za skupno raziskavo je etičnost vodij. Torej, kako vključiti to družbeno odgovornost, trajnostni razvoj skozi etično delovanje vodij. In zdaj sem za nalašč namenoma uporabila izraz vodij, ne menedžeri, torej tistih ljudi, ki pravzaprav navdušujejo in motivirajo ostale, seveda tudi skozi vodstveno, menedžersko vlogo in doprinesejo k transformaciji. Mi na naši fakulteti, na naši univerzi to doživljamo in sem vesela, da sem del tega, in odraz te naše transformacije je tudi ta čudovita objava.